Inter Europa in hoteli Bernardin. Skupaj več kot 1100 zaposlenih in prav vsak ima svojo zgodbo. Mnogi med njimi se soočajo s težavami, jih skrivajo ali pa tudi ne. Posebni skupini za zdravje, ki so jo oblikovali v podjetjih in opravljene ankete, so razkrile, da zaposlene tarajo kostno-mišična obolenja in da so v porastu različne duševne motnje. Bi jaz rekla, da je delo predvsem naporno zaradi nenehne pozornosti oziroma dela s slikovnimi zasloni, nenehne prisilne drže, se pravi sedenja, intenzivne komunikacije s strankami, z dobavitelji, kar je v bistvu včasih tudi pogosto v tujem jeziku. Znotraj projekta smo izvedli testiranja na podlagi anket in se je izvedla tudi vadba, vodena vadba. Torej, za točno tiste težave, ki so jih zaposleni napisali, točno tako vadbo so potem tudi imeli. Oboji beležijo nadpovprečno bolniško odsotnost. Še posebej v gostinstvu in turizmu temu botruje narava dela, pogosto pa tudi višja starost zaposlenih. Pomembno vlogo ima stres, ki ga posameznik doživlja pri delu, ne nazadnje zaradi strukturnih sprememb, ki jih že izvajajo ali pa šele napovedujajo v poslovnih sistemih. Med temi bojazen pred odpovedjo delovnega razmerja. Stroka opozarja, da je v porastu delovna invalidnost. V 4 letih se je število registriranih brezposelnih delovnih invalidov pomembno zvišalo. Mnogi so ostali tudi brez denarne pomoči. Delodajalec vedno ima določena dela, ki jih tak zaposleni bi lahko opravil, bil pomoč ostalim ali prenašal svoje znanje na mlajše. Po drugi strani pa ti posamezniki so, bom rekla, tudi dolgotrajno na breme države in nas davkoplačevalcev. Niso nikoli več ponavadi ne pridobijo zaposlitve, čutijo se tako družini kot družbi nekoristni. Naložba v zdravo delovno okolje se obrestuje. To vedo uspešna domača in tuja podjetja. Govorimo o tem, da je investicija v promocijo zdravja na delovnem mestu, ki se povrne v 4 do 5 letih, za vsak vložen evro dobiš od 2,4 pa do 4,8 evrov nazaj. To pomeni, je daleč bolj dobičkonosna kot kakršnegakoli delnice na svetovnem trgu. Naj bo projekt promocije zdravja priložnost tudi za druga podjetja, ki si želijo trajnih sprememb na bolje.